dragi gledalci, drage gledalke našega podcasta Desni mikrofon, kjer se pogovarjamo z ljudmi, ki so tako ali drugače povezani s politiko. Ja, in s politiko se spogleduje tudi evidentirana kandidatka za poslanko Republike Slovenije, pristna Mariborčanka Tatjana Fetahi. Tatjana, en lep pozdrav. Lep pozdrav tudi vam, vsem gledalcem, in hvala za povabilo. Da midva preženeva tisto začetno tremo. Najprej povej, kdo si, od kod prihajaš? Torej, sem Tatjana Fetahi, dolga leta podjetnica, prihajam lahko rečem, iz strogega centra Maribora, torej tukaj sem rojena, tukaj živim, končala šolo, ustvarila si družino. Bom rekla, kar malo večjo družino, imam 3 otroke. Že drugi mandat sem članica, torej, oziroma svetnica, tako. In danes sem tukaj z vami. Ja, super. Torej, nekaj izkušenj imaš, tudi kot mestna svetnica, poznaš domačo problematiko, katere je, kot smo v naših podcastih povedali, kar veliko. Sicer pa, če si podjetnica, povej, kako težko je sedaj pod Golobovo vlado podjetnikov. Ja, tukaj je najprej potrebno omeniti torej davke, oziroma, tako bom rekla, zakone, ki se sprejemajo dejansko od danes do jutri. Vemo, kar se je zgodilo tik pred novim letom. Tako je, ja. Božičnice, regres in tako naprej. In sedaj še višja minimalna plača. Tako, vsa podjetja torej niso bila pripravljena na to. Tako da Poleg tega se višajo davki, imamo sedaj davek za oskrbo. Tako. V blagajno prihaja, pa konkretno lahko rečem, veliko, v zdravstveno blagajno prihaja veliko denarja. Pa spet, če zdaj vprašamo, ljudi niso zadovoljni z zdravstvom. Kateri so tiste, bom rekel, odločitve mestne oblasti, ki nekako najbolj bremenijo Mariborčane? Ja, tako bom rekla. Verjetno bi vsak od vas pričakoval odgovor, da so to višje cene, da so to višanje cen vrtcev, višanje cen parkirnin in tako naprej. Ampak jaz bom rekla tako in bi mogoče tudi to vprašanje ali ta stavek malo obrnila. Danes bremenijo. Jaz pa mislim, da so zadeve, ki bojo bremenile, da bojo finančno breme za mesto in občane tudi v bodoče. To pa je zadolženost. Torej, vsak naslednik trenutnega župana bo imel veliko več dela, bo moral zelo dobro premisliti in dejansko se ne bo mogel, torej nekih novih investicij v bližnji prihodnosti. Prav gotovo, recimo, ne vem, ena taka investicija je zagotovo BRU, ki je popolnoma nepotrebna. Mogoče je kakšna nepotrebna investicija tudi, bom rekel, dnevna soba pred županovo restavracijo in hotelom in tako naprej. Ja, ampak vse bi to... Se pozna v Mariboru mogoče to, da je skoraj, bom rekel, 20-30% Mariborčanov zaposlenih v Avstriji? Sigurno, da se pozna. Na osnovi tega se večkrat politiki izgovarjajo, kako je brezposelnost, torej da je vedno nižja brezposelnost. V resnici pa, tako rekla, trpijo družine. Najbolj trpijo družine. In kaj vem, ni samo Avstrija, v zadnjem času in tudi ni samo Maribor. Veliko ljudi gre izven meja, slišim tudi na Hrvaško, torej se zaposlujejo tam in ne vem, to se mi je nekako ne zdi najbolj vredno. Se odločitve sprejemajo brez, bom rekel, posluha za ljudi?
posluha za tisti, ki ustvarjajo nekaj. Torej, to konkretno mislite za Maribor, ja, mestni svet. Ja, jaz menim, da osebno naš župan ne sliši. En tak primer je, da je Kamnica in uvedba cone 30, kjer župan enostavno ni mogel slišati ene krajevne skupnosti, V bistvu ni mogel požreti tistega svojega egota. kljub zboru krajanov, kljub večkratnim sestankom, ne, dokler ni naš svetnik, naša svetniška skupina SDS, seveda skupaj z krajani, predstavniki krajevne skupnosti Kamnica in skupaj z ostalimi kolegi iz opozicije, torej potem uspela to cono urediti. Dobro, Še vedno ni urejeno. Ukvarjali so se na varnost, ampak cona 30 je ostala še v samem centru Kamnice in v okolici šole. Kajti ne vem, zakaj je potrebna cona 30 v Rošpohu in tam čez potem, ko cesta pelje v Kungoto, tam je popolnoma Zato, da se postavi radar. Zagotovo. Ali bi mogoče lahko politika tu v Mariboru stopila skupaj, kar se tiče seveda odločitev, kaj se bo dogajalo v mestu? To mislite na opozicijo ali na splošno, koalicija in opozicija? Tako. Ja, opozicija in koalicija v Mariboru nista klasični, ne. Torej, ko se nekaj spreminja od primera do primera. Trenutno je žal opozicija numerično torej slabša, torej manjša. Smo pa soglasni vsi s tem, da je mariborska občina podfinancirana s strani države. S tem se pa vsi strinjamo. Torej, Zagotovo, ja. tako. In čeprav je sedaj župan se poročil z Gibanjem Svoboda, to ne pomeni nič. žal. Je mogoče potrebno, ne vem, več dialoga? Ja, potrebno je več dialoga tudi znotraj opozicije. Ne samo med koalicijo in opozicijo, ampak tudi znotraj opozicije. Ker rezultati so bili. Vsakič, kadar se je opozicija sestala in je bil en pameten dialog, so bili rezultati, ne. Recimo, eden od teh rezultatov je v zvezi s holdingom, ne, prevzem nadzora, ne, nad holdingom. Drugo je izredna seja, za katero gradivo je pripravljala naša kolegica mestna svetnica Ljubica Jančič, ki jo moram res tukaj tudi pohvaliti. In tudi torej v zvezi z Nigradom in previsokimi cenami. Tu je stopila opozicija skupaj. S koalicijo pa je tako, ne, jaz se spomnim že v prvem mandatu, redko kdaj smo mi kot opozicija bili povabljeni na neko usklajevanje. Ja, usklajevanje, ja, kadar to je bilo v bistvu normalno, da se tudi opozicijo povabi. Tako, in mi kot torej takrat zelo številčna svetniška skupina nismo bili zmeraj povabljeni na usklajevanja, razen kadar je šlo za proračun takrat, ker so se pač bali, da jim mogoče proračun po domače ne bo šel skozi. Ja, tako. Glede na to, da je Maribor drugo največje mesto v Sloveniji, bi po tvojem mnenju zaslužil tudi ministrstvo? Imeli smo ga že? Ja, urad za demografijo. Demografijo, ja. Tako bom rekla, tukaj ne bom skromna. Seveda se bi lahko katero ministrstvo preselilo v Maribor. Imamo sicer en del tega ministrstva, in sicer za digitalno preobrazbo, kar se je pokazalo za dobro. To se pravi, da Maribor ima neko infrastrukturo za to, da so logistični pogoji. Bi se pa lahko preselilo v Maribor ministrstvo, ki je ravno povezano z, ne vem, z regionalnim razvojem, z znanjem, z gospodarstvom. Tako da ministrstvo za gospodarstvo, saj imamo univerzo,
imamo tehnološki park, imamo Zagotovo. znanje, imamo tudi eno večje urbano okolje, ki lahko gosti vse to institucijo. Tako da, No, ko sva bila ravno pri Ministrstvu za digitalno preobrazbo, računalniki so še vedno tam so še vedno v skladišču. Ti računalniki se še niso podelili, čeprav je ministrstvo vodila celo Mariborčanka. ja, žal, Žal. žal, Dobro, žal. ko sva ravno pri tem, ali gre po tvojem mnenju preveč denarja za Ljubljano kot glavno mesto, ali bi ga Maribor oziroma potreboval, oziroma bi mogoče več denarja bilo namenjenega Mariboru? Ja, to je zdaj tako, o tem bi lahko debatirali dneve in dneve, točno določeno več denarja, ampak se pravim, Maribor si vseeno zasluži torej več razvoja. Maribor si zasluži, Maribor je bilo včasih industrijsko mesto. Glavno, Tako, da zakaj ne izkoristiti vse to? Mi imamo, čeprav letališče ni Funkcionalno. Maribor ni funkcionalno, imamo letališče. Ne, torej, skozi so samo neke obljube iz Ljubljane. Prav gotovo pa tudi letališče, to je drugo največje Ja, letališče, tako, mislim, ena taka, kar ga država v bistvu mora po zakonu imeti, če se slučajno na Brniku oziroma na letališču Jožeta Pučnika kaj naredi, mora biti še drugo letališče, ne? ja. No in to, ko ste že omenili denarja, seveda to, kar sem rekla, da je naš proračun mariborski vedno podhranjen. Ne, da bi pač Maribor dejansko moral dobiti veliko več denarja in zato pa je naš mariborski proračun tudi večkrat prenapihnjen in zato se tudi In mogoče se zadoščuje. kakšne investicije tudi kar nehote podražijo. Tako kot recimo za tisti most, ko sva ga omenila. Ja, Pustiva zdaj malo Pustiva zdaj. Maribor. ja. Povej ti kot podjetnica, kako ti kot podjetnica gledaš na socialne transferje? Na socialne transferje, ja. So pravični, kaj bi mogoče spremenila? Socialni transferji morajo obstajati za neko stabilno okolje, za ne vem, da enostavno ni revščine v našem okolju. Po drugi strani pa se mi zdi, da se vedno bolj zlorabljajo. Se ga Da preveč so zelo različni, tako nekdo dobi več, nekdo dobi manj, drug dobi manj. S tem ljudje, torej ti sprejemniki finančnih, mislim, teh socialnih transferjev postanejo bolj pasivni, ni neke motivacije pri iskanju dela. Dejansko s tem trpi trg dela, torej mi moramo uvažati delavce, po drugi strani pa imamo zdravo delovno silo tudi doma. Je pa problem, da ta razlika med socialnim transferjem, če pogledamo eno, ne vem, mlajšo družino, ne, socialna pomoč pa otroški dodatek, ni velike razlike med tem in med minimalno plačo. Zagotovo, ja. Tako. In kadar pa recimo oseba ta transfer pusti, se mu avtomatsko povišajo stroški z plačo, torej ima nižji otroški dodatek, tudi mogoče subvencijo za najem stanovanja izgubi, ne vem, se plačujejo potem, ne vem, otroško varstvo in tako naprej. In jaz mislim, da država mora nekaj narediti na to temo. To zagotovo, k temu sedaj ni pripomogel niti, bom rekel, novi Šutarjev zakon, ki sedaj omogoča tudi, da so socialni prejemki, tisti, ki dobijo socialne prejemke, jim lahko v bistvu država denar tudi vzame. Ja, jaz pravim, tako kot smo že v štartu vsi državljani lahko videli, ta Šutarjev zakon ima veliko lukenj, spet se sprejemalo od danes do jutri. In, Se je, oprosti, če te prekinjam, Golob celo pohvalil, da ga je sam pripravil. no, Zato ima verjetno toliko lukenja. tako. In po eni strani se mi pa vseeno ne zdi prav, da se toliko posega
spet v te socialne transferje. Torej, dejansko od danes do jutri, tako kot smo slišali, veliko je bilo tudi v medijih, da Zagotovo, ja. so torej, naenkrat ostali ljudje brez denarja. Tu se spet mora pogledati to, da so tukaj družine. In ne vem, saj pravim, jemlje se spet od najnižjega sloja, ne? Zagotovo. Tako da. Kaj pričakuješ od vlade, ki sedaj prihaja po volitvah, zagotovo nižje davčne obremenitve? Tako, in jaz pričakujem seveda nižje davčne obremenitve, pričakujem reforme tudi v zdravstvu, pričakujem veliko tega, ker če bi mene zdaj vprašali, kaj bi jaz sama prvo postorila, sam ne more nihče, torej nekega sistema sam ne more spreminjati, ampak kot del poslanske skupine pa seveda lahko uresničujemo reforme in ta vlada, ki bo prišla, pa to zna in zmore, ne, in tako bom rekla, za mano kot mogoče, pod narekovaji, bodočo poslanko stoji en res velik stroj, ena močna stranka, ki bo tako, ki bo poskrbela za stabilno, urejeno, pravno in gospodarsko močno Slovenijo. Zakaj si se ti odločila za Slovensko demokratsko stranko? Zakaj? Dejansko je bila to nekako naša skupna odločitev, torej kolegi svetniki smo se pač skupaj o tem odločali. Jaz sem kot podjetnik, torej jaz kot podjetnik se dejansko vsak dan srečujem z, ne vem, problemi, torej moram iskati rešitve in tako naprej in tudi odgovarjati svoje, ne. In jaz menim, da ravno te dobre pogoje za podjetnike lahko ustvari ravno stranka SDS. Lepo povedano. Si se potem tudi zato odločila, da boš kandidirala za poslanko? Mogoče, da se tudi kaj v podjetništvu spremeni na državni ravni? Tako, ker torej neke svoje izkušnje lahko prenesem tudi v prakso, ker vse to, kar sem prej naštela, vse to reševanje vsakodnevnih problemov, ne, vse to se da lepo pokoristiti tudi v politiki. Življenje me je naučilo, torej preko športa, preko dela, me je naučilo vztrajnosti in borbe, in čeprav vem, da nas čaka trdo delo, sem vseeno tukaj. Povej, zakaj naj Mariborčani zaupajo glas na volitvah 22. marca prav tebi? Da se ne bom ponavljala. Prav meni, saj pravim. Bom rekla, mogoče spet preoblikovala vprašanje, zakaj SDS-u. Torej, ravno zaradi stranke. Torej, tako kot sem rekla, za mano stoji močna stranka, en velik aparat. In zato včasih, kadar vidim kadar se dogaja in v parlamentu in v mestnem svetu, te rošade, kadar svetniki stopajo iz ene stranke v drugo ali so potem samostojni, se mi to sploh ne zdi v redu in sploh ne zdi fair, in tu bi bilo potrebno kaj postoriti. Torej, postal si svetnik stranke SDS, postal si poslanec pod stranko SDS. Ne moreš pa pol kar tako, ne, tukaj potem izgubiš tudi zaupanje volivcev. Ja, zaenkrat jaz mislim, da si se dobro odrezala, glede na to, da je bilo to prvič. In upam, da te bomo še kdaj videli, da se bova še kdaj o čem pogovorila. To pa je bilo vse iz te strani. To je bil še en podcast Desni mikrofon in seveda do naslednjega boste še nekaj časa počakali.